Za dostop do interneta z mobilnimi napravami se uporabljajo različne tehnologije, ki v ustreznem omrežju zagotavljajo optimalno hitrost prenosa. Prva generacija mobilnih omrežij je bila radijska. Druga digitalna je prinesla storitev GPRS, ki je povezoval internet in mobilno omrežje. Njegovo nadgradnjo prinaša tretja generacija, v kateri se uporablja tehnologija HSPA. Najhitrejše prenose pa trenutno omogoča omrežje LTE. Kratica GLONASS pa označuje navigacijsko tehnologijo in se ne uporablja za prenos podatkov.